Mobilni telefon je manjša ali večja raznobarvna napravica z gumbi ali brez, ki nam omogoča sleherno opravilo, med drugim nam omogoča tudi klicanje. Gre za močno zasvojljiv narkotik, ki je za razliko od konoplje družbeno sprejemljiv, tako kot alkohol. Punce! Gremo žurat, no! Dajmo, kva vas je sram! Gremo pukat! Nasprotniki sodobne tehnologije bentijo nad mobilnimi telefoni, čež da uničujejo pristnost medčloveškega odnosa, a ob tem pozabljajo, da je naročniško razmerje na vse zadnje tudi razmerje. Jedne in Martina sta lani sklenila skupni mobilni paket večno skupaj z vezavo za 2 leti. Čeprav se več ne razumeta, sta za voljo aneksa ostala skupaj. Debil mobil. Dosegljivi do smrti. Kot že rekoč, so mobilni telefoni multifunkcijske naprave, kar gre predvsem na račun vse večjega števila aplikacij ali gadžetov, ki jih lahko uporabniki naložijo na svojo sevalno napravo. Ej, imaš ogen? Ogen? Vžigalnik. Mam vžigalnik. Ja. Maja. Da nam šranka dobu. Sem ga lahko odsevanja. Čak, bom pogooglil. Pa so se zgubila, ne? Čaki, jaz imam kompas na telefonu. No, daj, naštimaj, no. Ne, baterija. Ja, bravo, kvaš pa zdaj? Ne mi zdaj pametvat. Čak, da najdem vtičnico. Ja, živo. Evo, pa sem jaz tudi nominiran v tej najboljši igrci na svetu, res, norišenca. Tako da hvala za nominacijo, Hrvačin. V glavnem zadeva je pa taka, da moram spiti pol litra pira ali pa kupam gajbo. Tako da, gremo, a ne? Ja, evo, jaz bi pa nominiral Bineta, Boženo pa Klemna Sladkonjo. No, zase moram priznati, da se tega hudičevega semena ne poslužujem. Ampak tale aplikacija za imitacijo pisalnega stroja je pa naravnost fantastična. Ojej.